Blagoslov vsem, naj vas Oče Jezusa, Jehova Sabaot, najprej blagoslovi, ker boste slišali zelo težke teme, kar se tiče tega raja. V Sloveniji je nastopil en velika težava. Ne problem, težava. Ker Slovenci nimamo problemov, imamo težave. Probleme imajo Italijani, Avstrijci imajo problem, Srbi imajo kakov ti je problem, Američani imajo tudi problem, mi imamo pa težave. In zdaj 300 peš do raja ni tako enostaven, za odrasle, za otroke je malo lažje, ker ne komplicirajo. Po 7 letih ste samooskrbni, brez denarja. Če imate znanje, biodinamika, vrtnarja, ampak to bi lahko šolski sistem naredil, ne tak zdaj tega, kar bomo mi na novo naredili, se bojo otroci do 14. leta naučili vse rastline, poznati in vse živali in vse materijale gradbene, in potem si bojo po 18 letih sami naredili hišo z naravnih materialov, ko bomo začeli spoštovati 10 božjih zapovedi. Zakaj? Boste videli v posnetku. Jaz sem si naredil politični projekt 7 let, od 2018, 1. april do 2025, 1. april. Projekt se ni zaključil, zato ker smo ravno v tem času, okrog 1. aprila, izvedeli eno akcijo reševanja vojaka Rajana, po slovensko reševanje Blaža Judeža, da smo mu odstranili čip, da vam dokažemo, da se vse to grejo in da je Slovenija igrišče za mnogo novih stvari, nove svetovne agende, ki je satanizem, kraja duše, čipiranje in ostale zlorabe. Drugače je to v zaključni fazi, če bi mi 4 priskočili na pomoč, bi bila zadeva urejena po Anastasiji, velike cedre Rusije. Anastasija je rekla, posadite si 300 rastlin, različnih, sadje, zelenjava, jagodičevje in zdravilne rastline, leseno hiško in vodno telo. No, jaz sem se zdaj zataknil pri tem vodnem telesu, ki je zelo zahtevna zadeva, ampak če ne bi zlodej nagajal, bi imeli to že narejeno. Skratka, dokazal sem 7 let na socialni podpori, prišel do penzije, pripravljen sem na apokalipso, da zmanjka elektrike. 300 peš do raja je neko arhivu, si boste lahko pogledali razliko od takrat do zdaj. Danes sem tale posnetek naredil pred 2 urami, si ga pogledajte. 300 pešk ni dovolj, morate vedeti, kateri škodljivci vam lahko vse to uničijo in kateri negajivci ali motilci vam lahko uničijo tudi vaše življenje. Na koncu je ta posnetek zelo politično sodniško obarvan. Ki sem jaz imel zdaj, se je začel sodni proces, velika gonja proti meni, obredno satanistično mrcvarjenje, mučenje na sodišču. Mogoče na koncu še povem kakšno zadevo. Zdaj pa si oglejte tale posnetek, kaj se zgodi po 7 letih in 1 mesecu, če si 7 let na socialni podpori in si zelo priden. Lepo se imejte. Srečen ogled. Bog dej, blagoslov vsem. Evo, tole je, javljam se iz Sloveraja 2025, moja hiška. Zdaj se nismo videli ene 3 leta od 300 pešk in kjer je dim, je tudi ogenj. Torej, 7 let je minilo 1. aprila, ko sem začel tukaj saditi. Ni bilo še nič, ni bilo niti hiške, ni bilo ognjišča, ni bilo rastlinjakov, ni bilo visokih gred, ni bilo jagodičevja, ni bilo sadnih dreves, ni bilo niti na 3/4 postavljenega ribnika, ki bi že moral biti postavljen, ampak zle sile ne dovolijo, da bi se ta projekt zaključil. No, ognjišče je simbol prečiščenja, zato je dobro, da ima vsaka rodovna posest tudi ogenj in pomaga tudi pri razbijanju temnih oblakov, sploh pa teh našpricanih. No, zdaj pa gremo pogledat, katere novosti so se
pojavile pri meni, niso padle kar z neba, ampak sem jih mogel jaz narediti. Tole sem delal lansko leto, je visoka greda, ki ima zaščito proti rdečim polžam. To sem ugotovil šele naknadno, jaz sem delal tole mrežo, zato ker imam vse kokoši spuščene. No, tukaj sta dve stražarki, ki jih imam Freja pa Frida. Frida je tale, ki je malo pisana. Freja je pa tista zadaj. Če boš povedala, kaj je za BBC. Drugač se zelo hitro odzoveta, če rečem No, to sta v bistvu Hitlerjih. No, zdaj pa dost, punce, zdaj pa dost. Snemamo. Hitler jih je imel za osnovno stražo, ki so zelo glasne, potem v prvi vrsti so bile goske, v drugi vrsti pa šele nemški ovčarji. No, gremo naprej. Tukaj od zadaj vam moram pokazati jablano, ki sem jo posadil 2017 iz Peške. Zdaj je že odcvetela letos. Letos bo kar veliko gor. Punce, dajte se malo umiriti, snemam, no. Letos bo kar veliko gor. Je zdaj v bistvu to 8. leto. Tisto češnjo smo cepili pred 3 leti. Tole je aronija, tole je šmarna hrušica, zelo dober sadež. Še ena aronija, tukaj imamo črni ribez. Nič se bat, punca, vse v redu, samo ne me motiti. No, to so 3 nizke grede, tukaj imam čebulo, česen, tukaj je nekaj nasajeno. Regrat sem nasadil noter in ga bom imel celo leto, nekaj še celo krompirja. Tukaj sem solato nasejal. No, tukaj pač zbiram deževnico za račke, da se pridejo umivati. Enkrat na teden to zamenjam in s tem potem zalijem rastlinjak. No, tukaj je josta, grmiček, od spredaj je pa rubida. Tukaj zadaj dol so pa bolj koprive se zarasle, pa neke maline. Tlele sem goje jagode presadil. Tukaj imam že pripravljen 3x4. Tukaj bi bile račke, jih moram prestaviti, moram zagraditi. Tukaj bosta pa goske, dobita še banjo noter. Ampak bom na koncu povedal, zakaj se je ta projekt trenutno ustavil, ker imam druge neugodnosti in se moram ukvarjati s stvarmi, ki so zelo obremenjujoče. No, tukaj je še ena visoka greda in v bistvu vedno pustim nekaj, da gre v cvet, zato da imam svoje seme. In je seveda samo oskrba semeni nujno potrebna. In seveda deževnice je treba zbirati, ne? Vsaka streha naj ima pač žlebove in cisterne za vodo. Gremo pogledati v ta rastlinjak. V tem rastlinjaku, v tele mreže imam zato gor, ker če pridejo kure noter, je takoj konc komedij, oziroma je konc veselja. Torej, te nizke grede so iz plohov narejene, noter je guma obložena in to je večno na vogalih. Sem pa dal tlakovce, tako da v bistvu je vse v zraku. No, tukaj je ena posebnost, tole je jagulan ali rastlina nesmrtnosti. Dajte malo na internet pogledati, precej okusna. Zdaj, malo je neurejeno, zato ker imam zdaj zelo težko zadevo na sodišču in nimam časa se ukvarjati z vrtom. In malo mi stoji gospodarstvo in mi trpi, povzročajo mi gospodarsko škodo na sodišču, me mučijo. V tem na koncu. Gremo naprej. No, moram povedati, da to je zdaj vse v 7 letih v 7 letih sem uspel to narediti. Prej tukaj na tej posesti ni bilo nič razen ta del kozovca. Pa še ne 2,5 metra je zdaj dodatno pokritga. Ta lipa je bila pred 7 leti visoka do kolen.
pa 18. No, tukaj imam pač kokoši. V teh dveh zunanjih malo bo za obnoviti, pa nimam časa. Tukaj imam račke noter. Evo, jajčka ležijo. Kaj je tejle kokoška? Malo prezgodaj je še zavaliti, ne, to bomo še malo pojedli. Ne, čez kakšen mesec. Zdaj jaz imam 7 kokoši, 9 kokoši, pa evo, zdaj se razburjajo, ko sem jo dol spodal. Te ta male kokoši se hoče že kar dol usesti in pol se vsaka ima 6-7 piščancev in jih nimam kam dati. Jaz jih tako ne pobijam in imam v bistvu to samo za... No, tle imamo tudi jajčka. Ja, nimamo očiščeno zato, ker mi kradejo čas na sodišču. Gremo naprej pogledati po našem raju. No, to so jajčka od teh tam malih kokošic vergle. Zdaj v tem vrtu sem presadil letos vsa tale jagodičevja. No, tukaj imam špargle. Fantastično, 2 grmička bi jih mogel imeti, ne 10, ampak zdaj nisem utegnil. Torej, tukaj imam eno vrsto črnega ribeza, potem je pa tole, so pa ameriške borovnice. Sem jih presadil letos, tam, ker so bile tam, ker imam, zdaj bom imel označeno, imam za račke. Gor pri banji in tukaj boljš delajo tele grmički ameriškega slamnika, ki so več na soncu. No, tole je en divjak, kutine me zanima, če bo kaj ratal. No, vidite, tlele se je solata usijala, tako da zdaj teh sadik je dost. Najbolj pomemben je, da ne poberete vsega jesen, da pustite, da gre kaj v seme in pa imate džunglo. No, tole je tudi še ameriška borovnica, tale pa ruska. Tlele, vidite, so 3 veje posušene, ker sem dal, napačno sem naredil, sem dal en gnoj okrog in ga je zažgal, no, ampak ni umrla, dobro, se bo obrasla. No, to so tudi pol še ruske borovnice. Tukaj dol, no, tukaj je spet ena jablana iz peške zrasla, mislim, da je topaz, to je zdaj 3 leta staro. Tukaj je pa kosmula, ki sem jo letos očistil z zobno ščetko od tega rumenega lišaja. Zdaj tukaj dol nimam nič, razen ob ograji. Ob ograji sem posadil vrbe, zato da bom kar na te vrbe postavil potem mrežo, da bo to namreč količkov. To je vrba. To se zelo hitro prime, tako da v njih 5 letih imaš že količek. Potem bom pa to obrezval, bom jo zakorjaval in tukaj gor ne bo mi treba imeti teh plastičnih količkov, niti v tistih lesenih, ki zgnijejo v 3 letih. Ja, zdaj, kaj smo še naredili letos? Tukaj imamo hruško, to ste že videli, tukaj je kaki, tamle je naši, pol je sliva, na koncu je škorš. Tele vam pokazal, smo pred 3 tedni cepili češnjo in da vidimo, če se je prijel. Ja, ni videti, da bi se prijel. Gremo pogledati, če se je tista prijela. No, tle gor je ta velik drevo, je tudi iz peške, to je ringlo. Tle je še ena češnja, ki smo jo cepili. Ja, zaenkrat ni videti, da bi bilo živo. Je kar problem, ne? Je kar problem, da izbereš ta prav dan. Zakaj je tole gor? To pa zato, ker se ptiči, če se na te vršičke usedejo, ko se odrine, on to polom in pol je konc. In morate obvezno dati tole gor, da se ptiči gor usedejo. Pa na začetku je bilo dosti mraz, sem imel še kopreno okrog povito, zdaj je že dosti toplo. No, tukaj sem presadil divje špargle iz krasa. Tukaj sem si pripeljal lansko leto šipek, zelo velik. Bo letos imel gor, ker sem ga lanski to brezo ni mogel imeti. Tukaj sem si pripeljal brin, tudi iz krasa, en borovc.
Takole izgleda ta posest. Tam v tistem kotu dol imam pa pač gnoj, delam kompost in počasi ponavadi posadim. No, tukaj na desni strani imam kar nekaj malin. Gabes je tale vmes, tole, kaj cveti, je gabes, to imam pa pač zdravilno rastlino, to pa če si boste kakšno ves pretrgal, se pobere korenine in se jih namoči v žganje in potem se to maže, da si zaceliš na trganine, strganine, zvine in take zadeve. Letos pozimi sem precej študiral zdravilne rastline, zato ker sadim tudi domačo lekarno in vse zdravilne rastline bom probal tudi sem spraviti. Zdaj, kar se tiče sadja, že imam vse, kar bi lahko tukaj raslo. Marjelca, breskva, tako ne uspevata, smo probavali, jih napade tista smolikavost. No, tole je hortenzija na vhodu, tlele imam ene vrtence. Tole je pa ta lipa, ki bo zdaj počasi začela cveteti in bo zelo dišala. No, to je zdaj visoko 5 metrov, staro je pa 7 let, 8 let. Tako, no, toliko v tej posesti. Tole so še goje jagode, tele 4 grmički in tole na tleh je sivi pelen, ga imam celo vrsto dodol, zelo zdravilen. No, ta rastlinjak je pa od moje mame, ga oče je naredil, noter so pa tudi nizke grede, malo drugače. Skratka, tukaj je mir, vode je, zdaj 1. aprila bi mogel jaz imeti narejen tale ribnik, da je po Nastasi celoten načrt narejen, se pravi vodno telo, brunarca in samo oskrba z sadjem, s hrano in semeni. To je po knjigi Anastasija, Zveneče cedre Rusije, kako si na 1 hektarju narediš penzijo v 7 letih. No, jaz sem zdaj ravno 7 let tukaj in praktično razen vodnjaka imam praktično vse, da preživim na tej zemlji, razen če bi imel filter za deževnico. Tole je ribnik, oziroma bo ribnik in ni narejen, zato ker so me začeli mučiti na sodišču 23. aprila. Dolžen sem vam še povedati o škodljivcih. Zdaj, ko se boste lotili delati svoj sadonak in boste takole v bližini gozda, kakor sem jaz, srne pridejo vsak večer. Če ne boste imeli mreže okrog sadja, sadnih dreves, vam bojo vse poglodali, boste sadili še enkrat. Kako je enkrat poglodajo ljubje, je konec s tem drevesom, boste sadili še enkrat. Če imate takšno zemljo, ko je sam milovco, je tudi voluhar prisoten. Tako da morate obvezno dati zbito steklo, glaževno, okrog vsakega grmičevja pa kar precej lopat peska, tega pa voluhar ne mara, da si na zobe polomil. Potem so tu še uši, morate naštudirati ekološki pripravek za špricanje proti ušem. Pol so pa še razne plesni, ki jih mečejo dol iz avionov, tako da je treba kar veliko naštudirati enega znanja o tem, kako se boste zaščitili pred škodljivci in motilci. Zdaj, motilci so pa bolj zračni, kar se tiče kmetovanja, ampak jaz zdaj, kateri škodljivci bi še bili. Ja, imate koloradskega hrošča, je precej škode naredi, pa imate pa to črno plesen, ki je od chemtrailov. Zato jaz paradižnike sadim kar v rastlinjaku, ker zunaj praktično v 10 letih je mogoče 1 leto, da so preživeli. Tako da je ogromno gospodarsko škodo povzročajo te chemtraili. Namerno, seveda, to je v bistvu genocid, prehrambeni rodomor in
je vsaj delna obramba je s tem, da si zakurite ogenj in da si naredite malo luknjo. Ampak ko oni začnejo špricati, praktično je vse nemogoče obraniti. Da ne bi naredili škode na pridelkih, da pa ne bi naredili škode s kakšnimi tornadi, z dvigovanjem streh, z vetrolomom, z ledolomom, s točo, tisto pa morate obvezno, to pa pomaga, več kot 50%, da si zakurite ogenj z veliko dima in da tudi kakšen kis polijete gor na ogenj. In potem se v bistvu v zraku zmešajo različni naravni duhovi in se začne boj med njimi in to povzroči veter. In ta veter vam že pomeni, da ste na dobri poti, da se boste znebili te svinarije nad vašim hektarjem. No, veste, videli so lastovke tudi prišle. Videli ste, začel sem z tablo opazovalnica in hranilnica ptic. Tukaj je 32 različnih ptic, ki sem jih zdaj opazil v parih letih. 4 so domače, ostalo so pa pač gozdne ptice. In to je to. Zdaj pa, glede na to, da vidite, da ni kmetija ravno v pospravljenem stanju ali pa dokončanem, ki bi tole moglo biti že narejen, zakaj ne? Poglejte, imamo škodljivce in motilce v kmetijstvu, imamo pa tudi škodljivce in motilce v našem življenju. In zdaj spoznavam na lastni koži, da je raj v Sloveniji nemogoč, dokler nas državo vodijo satanisti. Satanisti so pa zapriseženi lažnivci in kradljivci. Uporabljajo svojo moč preko institucij, to je sodišče, policija, socialna, šolstvo, zdravstvo. To so njihove veje od satanistov, kjer v bistvu izčrpavajo našo energijo, nam pijejo energijo, to so v bistvu vampirji. Vse v bistvu delajo načrtno z naprej določenimi datumi, ki so za njih sveti, se grejo astrologijo in nam nič ne uspe, kadar oni delajo uroke in magijo nad nami. In zdaj pa, te škodljivci, v mojem primeru je to šef kriminalistov Kranj, pisovec Luka, ki je se zlagal, dal lažno kazensko ovadbo, da bi opravil svoje ime, ker je opustil dolžnost ravnanja po ustavi, je zdaj naredil še en zločin, v to uvedel še sodnico Prosenovo in že ta prvi dan na glavni obravnavi sem videl, da stiska ustnice, kar pomeni po Svetem pismu, da je že napravila eno nesramno dejanje proti meni in da je sodba že v predalu. Skratka, proti šefu kriminalistov Kranj in proti sodišču Kranj je nemogoče zmagati. Sodba je že v predalu. Obtožili me bojo z lažmi in za izmišljeno kazensko ovadbo in tukaj se mi povzroča gospodarska škoda z svojimi pritiski preko tehnologije, ki sem jo zanj predal oziroma smo jo dali naslov, je na mojem kanalu Tihi holokaust tudi v Sloveniji žvižgač Brian Kofron. On govori o tehnikah zalezovanja, vplivanja na ljudi preko telefonov in signalov, preko valov ustavljajo misli. In zdaj tisto, kar je on govoril, to so zdaj meni naredili v 10 dneh. Skregali mi 2 najboljša prijatelja, jih spravili do živčnega zloma, eden se je na smrt skregal z mano, drugi skoraj 3 živčne zlome dobil, moja prijateljica osebna me je zapustila, ker ni zdržala tega pritiska in samo zelo močni v duhu zdržijo te satanske napade. Evo, lastovka. Tako da, kaj naj vam povem, ne morem se obrniti na kranjsko policijo, poslal sem kazensko ovadbo za Luka Pisovca, za lažno kazensko prijavo in veste, kaj se je zgodilo?
priporočeno s povratnico sem jim dal, dobil sem čez 3 dni nazaj pošto s povratnico na Limonov v Kaselc. Samo prečrtali so 4000 kran, napisali 4201 in mi poslali nazaj. Kranjska policija ne dviguje pošte od mene. Kranjsko sodišče me preganja, zdaj pa se lahko tožim samo Bogu. No in jaz sem tudi se Bogu pritožil, ga prosil za pomoč. Ta Bog je oče od Jezusa Kristusa in samo on me lahko reši pred temi satanisti. Da vam ne govorim, da so me prvi dan mučili na enem podstavku z naklonom 2 do 3 stopinje, sploh nisem vedel, čemu to služi, šele začer sem opazil, da me noge bolijo. Poslušajte, kaj so mi naredili. Prvi dan, ko sem se šel zagovarjati, prav stopiti tjale na sredino in jaz vidim za tisto zagovornico, da je nek podstavek plastičen. Pa tako malo je bil nagnjen, 2 stopinje nazaj. In ko se ti 2 ure v tem položaju, 2 ure sem stal, ni mi pustila, da se usedem, je Viljana Belis lahko to potrdi. Ko si v tem položaju, je mišica ves čas napeta in v bistvu te dela nestabilnega tudi pri odgovarjanju. In po 1 uri tega stanja sem rekel, gospa, mene bo začel boleti noge, bom dobil krče, se lahko usedem. Prav, ne, kar stojite. In potem sem videl, da se je sadizem vklopil v njej. Prav mučila me je namerno in potem sem ji odgovoril, vi me mučite, je bila tišina. Ko sem rekel, imate vi sodbo že v prodalu, je bila tišina. Ko sem vprašal Luka Pisovca, če je pripravljen odgovarjati po detektorjem laži, sodnica rekla, ne sme. Pisovc Luka sploh ni odgovoril. Ko sem ga vprašal, Pisovc Luka, če se kdaj zlaže v življenju, je ona rekla, sodnica namesto njega, vsi se kdaj zlažemo. Vsi morate misliti. Sodnica odgovori namesto njega, vsi se kdaj zlažemo. Ko sem ga vprašal, lahko pojasnite, v kakšnem razmerju ste z Jelkom Kacinom. Sodnica prav, ne dovolim vprašanja. Sem rekel, imam 103 vprašanja, ga bom vprašal. Prav ne bom dovolila vprašanj, razen tisti, ki so vezani na 2017. Z odvetnikom sva je skupaj prebrala, odvetnik je bil čist zmrznen, enega vprašanja nisem smel postaviti. Itak jih bom dal potem v spis, vse to vsi izvedeli za to vprašanje. Skratka, igral sem rokomet, vem kako je, ko igraš proti nasprotniku in sodnik špila sodi proti tebi. Jaz sploh nimam soigralca, oziroma nasprotnika. Ta nasprotnik Pisovc Luka sploh ni nasprotnik, jaz se moram boriti s sodnico. Sodnica vodi cel proces, jaz moram sodnico premagati, sploh ni Pisovca, on nima sploh nobenega dokaza. Nobenega dokaza nima, niti da se mu je škoda povzročila, niti da je bil obrekovan, nič od nič nima. On drži list v vetru, pa še tega mu je vrabec odnesel. Sodnica pa gon to s takim sadizmom, da je grozljivo. Vsakič briše zapisnike, smo jo dobili na zadnji obravnavi, v sredo smo jo dobili, da je brisala zapisnik. Na obeh obravnavah je šla ven, sred obravnave je imela klic, je šla ven, v petek, 25.4. je prišla nazaj, rekla, da je dežurna. Šla je pa skozi stranska zadnja vrata ven, v eno sobo. Na naslednji obravnavi, 29.4. spet dobila klic, oziroma ne, šla je ven z izgovorom, da bo prinesla spisek odvetnikov za brezplačno pravno pomoč, to sploh ni njeno delo. Kot sem jaz poučen, ko gre sodnik ven iz sodne dvorane, je zadeva zaključena in to je kaznivo dejanje, bi mogel policijo poklicati. Sam jaz ne morem policije poklicati, če ne dviguje moje pošte, če me preganja šef kriminalistov, če me cela policija preganja. A razumete, da imam zvezane roke, da se ne morem obrniti nikamor, razen na Boga. Zdaj pa, če jaz ne bi imel prič na sodišču v javnosti, sojenje je javno, enih 30 sedežev je noter. Prosim vas, pridite mi pomagati, da boste javnost, da boste videli, da boste priča temu zločinu. Kakšno mučenje mi delajo, kakšne kršitve mi poganjajo, kako mi kradejo čas, kako mi žrejo energijo, kako me z laserji streljajo v glavo preko kamer in preko mikrofonov, kako mikrofone prižigajo, brez da bi jaz dovolil, sodnica laže, da niso prižgani. A publika vidi, da so prižgani. Potem pravim, izklopite jih, elektromagnetno sevanje je. Prav ne morem. Naslednjič na obravnavi je jaz med izvajanjem dokazov tožilca izklopim 3 mikrofone v 10 minutah. Sej, kako se lažete, da se ne da, če se pa sam stakne ven. Prav ne dovolim, da izklapljate mikrofone. Sej, ko izklopite tele kamere. Elektromagnetno sevanje, mene glava boli, sam sem prišel zdrav, za me pa glava boli. Že spet me mučite. Ona nič. Ona ko z valarjem, cestno podjetje Kranj. Skratka, grozljivka, veliki boj med zlimi in dobrimi na kranjskem sodišču.
sodi se meni za brez veze. Zanj je pisal Luka pričal, da je gledal 10 do 15 posnetkov, nobenega po službeni dolžnosti. 10 do 15 posnetkov je gledal, a rekel je, da jih je treba zbrisati cel kanal, 889. 889 posnetkov bi oni zbrisali. Ker sem jih delal zastonj za Slovence. Jaz sem v bistvu žvižgač. Po vseh karakteristikah sem žvižgač. Opozarjam na napake uslužbencih državnih organov in duhovno poučujem in kažem, kakšna je možnost, da bomo šli v raj. Zdaj pa še tako, za konec za rešitev. Brez molitev k Bogu, Aba, Jehova, Sabaot, ni mogoče zmagati nobene bitke proti satanistom. Noben protest, nobeno dopisovanje ni mogoče zmagati proti njim. Najprej molitev, potem pa akcija. In jaz vam predlagam, da začnete moliti k Bogu Sabaotu s preprostimi molitvami. On zahteva 10 božjih zapovedi, da se izpolnjuje in pri njemu je obdavčitev 10%. Pejte pogledati v spise, nikoli ni bila več kot 10%, pa še to se je dalo pticam in živalim in revežem. Nikoli pa državi, ker je to vse od Boga. Mi, ki smo zapustili Boga in ne molimo k njemu, našemu duhovnemu očetu, moramo zdaj prenašati obdavčitev 60% in še našemu narodu vladajo tujci. Tujci, ja, Srbi nam vladajo. Zakaj nam Srbi vladajo? Zato, ker obvladajo črno magijo, vlaško črno magijo. In zdaj pa poslušajte dobro. Ena od vlaške črne magije je tudi ta umetnica, ki je na odru z razrezano zastavo čez trebuh dojila psa. Da vam povem, kaj to pomeni. Naslednjo soboto v nedeljo je referendum. Veste, kaj to pomeni? Dobro se spomnite njihovega reka. Ja, boste dobili za jesti koruzo, malo počakajte, da posnamem, lačne so. Ta zastava, za to psičko, ki jo doji, pomeni, da je ta ženska rodila psa. Ker nakazuje noseč trebuh pa nakazuje, da je počel čez slovensko zastavo. A veste, kaj to pomeni? To je črna magija. Temu se reče jebo vam pas mater. Grozljivka. Oni so to skrili v kulturo. Izvajajo pa črno magijo nam pred očmi in se namrežijo. To je največja oblika črne magije za vse slovenske ženske, da bodo od zdaj dojile samo še pse, ker jih je pes pojebal. Jebote pas mater. To je srbska kletvica. To ni slovenska kletvica. To si niso Slovenci izmislili. To je kletev za slovenski narod. Zato je to največji zločin proti slovenskemu narodu. Črna magija za vse slovenske ženske. Zaključek je grozljiv. Jaz sem se hotel prijaviti na referendum, ampak niti slučajno se ne bom prijavil. Jaz sem vam razložil zdaj, vi pa povejte naprej. Kaj to pomeni? Srbska kletvica. To je magija in s to magijo obvladujejo Slovenijo. S to magijo so začeli 1908. leta, tamle je Zmajski most, postavil ga je Zaninović, Zmaj je Satan in od takrat naprej Srbi vladajo energetsko, fizično. In če ne verjamete, pogledajte malo okrog sebe, pa pogledajte, če kakšen Srb jamra, če kakšen Srb protestira. Narod, ki ne obvlada črne magije, se ne more braniti proti sovražniku. In Izrael je bil zaradi nevere izgnan v Babilon za 70 let in tam so jim poseljevali ženske in najlepše otroke so jim pobijali in oni so bili neverniki. In ker smo mi zapustili Boga, je Bog dovolil, da nam neverniki prevzamejo državo in da nam poklinejo zemljo, mater in Boga. Vratičemo se. Jaz jim čestitam, oni so zmagali. Oni so prišli nazaj, brez enega metka so državo osvojili. Janković je njihov general in Arsenović sta njihove dva generala. Zdaj bom prebral še malo komentarjev.
MV, točno je Gidi, dobro si povedal, in vodi jih Marina Abramovič, satanistka, točno. Marina Abramovič je srbska satanistka, ki tudi je v roke delala nad Trumpom. Ona je ta glavna zažagana satanistka in Srbi so Slovenijo prevzeli s črno magijo. Če greš pogledati zgodovino, kjer narod je še uspel premagati sovražnika s črno magijo, je bilo to na Haitiju, ko so domorodci s črno magijo pregnali francosko vojsko. Proti satanistom se ne da zmagati brez molitve k Bogu. Naš Bog je pa oče od Jezusa Kristusa. Prosim Boga očeta, da nam pomaga iz te kletke, ker to je sramota in genocid nad našim narodom in se ga ne da ustaviti, zato ker so nam dali šport in ta magija, šport, mi uživamo v športu, oni nam pa poseljujejo ženske in nas izčrpavajo z 60% davkom. Pejte pogled, stanovanjski sklad v Ljubljani odprl 200 prijavljenih je mogoče 5 Slovencev. Stolpnice se gradijo samo za Srbe. Oni so nam prevzeli državo, razumete, satanizem. Srbski, vlaška magija, Marina Abramovič, kot je tele gospa povedala, dejansko, zdaj se pa streznite. Naslednji vikend je ta referendum, jebo vam pas mater referendum, bomo tako rekli, streznite se. Kar se tiče raja ne bo, jaz mislim, da bo zdaj vojna. Tako da pripravite se. Ženske, umaknite se, pa pustite možakarjem, da naredijo tisto, kar so se naučili v vojski. Bog pomaga, kdaj bo potres, bomo videli. Z elektriko so močni, brez elektrike ne morejo nič. To je to. Jaz mislim, da vaša naloga je, da to poveste naprej. Jaz sem svoje zaključil, meni strežejo po življenju, predvčerajšnjem sem doživel atentat, so mi gumo prepodali. Pred ovinkom, z specialnim orodjem vojaškim, so mi gumo prebodali. Na sodišču mi kradejo listine iz spisa, skratka skrivajo zločin, vsakič, ko pridem na internet, mi streljajo z laserjem. Pridite 29. v četrtek oziroma 8. maja v četrtek ob 12. na sodišče se nadaljuje to mučenje. Prosim vas za pomoč, rabim očividce, zato ker zločin je velik.